pač Blaž je v običnem položaju. Jaz sem pa poslan. Mercedes nas je novinarje povabil na en takšen pregled leta 2016. To se pravi, evo, Mercedes-Benz, po novoletna sem napisal naslov, kako neizviren sem pa jaz. Klasično avtomobil. A veš, ena od informacij, ki smo jo dobili, je bila taka, splošno znana, ampak vsem zanimiva. Recimo to, da je Autocommerce že 65 let zastopnika za vozila Mercedes-Benz. Kjer zvezda? Ta tukaj ali ta tukaj? Povedali so tudi, da je Daimler v letu 2016 prodal prvič več kot 2 milijona avtomobilov. Ta tukaj, meni je minimalizem bolj všeč kot to. Kar se pa tiče prodaje v Sloveniji, je šlo pa takole. Najbolj prodajan je bil B, pol je bil C, pol je bil pa GLC. Jaz bi bil pa raj ta večja zvezda. Zakaj? Kaj več zraka zajameš. Kaj bi se da zanimiv, ne? Koliko priješ na kakšen event, kjer so tudi avtomobilistični novinari drugi, ne? Kaj pa malo floto vidiš, veš? i3, pa Picasso, pa A3, pa 2008. Pa Scenic, zadi imaš Oplovega kombija, tlele imaš Suzukija, pa tamle Megane karavan, tlele imaš Moko, pa 3008, pa tamle zadi Ateca, pa tlele CHR, s tem sem jaz pršil, pa Ford Kuga, pa Grand Picasso, pa Prius, pa še en 3008, pa Toyota Corolla. Alfa Giulia je tamle zadi, pa en Abarth, pa Avensis iz prejšnjega tedna, ki sem ga imel jaz. Pestro. Jaz sem pa zdaj na poti na Drenikovo 32 in če vam ta ulica in številka bajte nič ne pove, ne povem, da me tam čakata Filip pa Blaž, to sta vsem Slovencem ali pa večini Slovencov dobro znana akrobata, ker sta tako, če mene prašaš, ne malo, pa kar dost ubrisana. In Filip je rekel, stari, nekaj mi v krogu zgledaš, kva če bi te mi čez en trening spravil, pa da vidimo, koliko pa ti kaj zdržiš. To je bil moj nervozen smeh. Jaz samo upam, da bom vsaj na približnem preživel, zato ko imam dol še kaj za narest. Filip je pa vlubil, da bom, ne, da bom verjetno bruhu. Zdaj si še dober, zdaj še z nasmeškom na mazor. Me že jebejo, le. Dober, pustimo to, da jaz po ne 15 minutah ne čutim več prstov, ne. Zdaj smo pa, a veš, pa štukile gor, pa si malo žogo podajamo. In 5-kilsko medicinko smo zamenjali že z 10-kilsko in te dve budale si jo z eno roko podajate mi in grede. To, to, to! Nista sta rekla. Še. Ajde, veš, to dikaš. Še jim komulato, pa na kable ga pa gobe. Ajde, prožen to. Sam izgovori. Še. Tako je, recimo, da zdaj delamo že, ne vem, slabe pol ure in mogoče že dost poje to, da jaz ko mi telefon z roko sploh v luft držim. Ja, reda. Greš. To so tjulni, jaz pa nisem. Aha, ma stakla elektrika. Delali smo drsalca, postavljam se bil na vse štir in potem smo te prinašali po celem parterju. In to je zdaj nastali z tega. Sedaj, ajde še 3. 2. 3. Da še enkrat pokaš. Ne morem. Še 2. Ajde. No, kaj se nas ne vidi, ne. Pač Blaž je v običnem položaju. Jaz sem pa poslan. Cilj pravi, da je ful dobro v teku, v šprintu, tako da zdaj se ulegla tlele dol. Gledate stran mene, na moj plos bo ta vlad zalaufala in šprintala to stran. Upamo, da cilj pade, pa se spotakne. Slabi dve uri pozdneje, te dva zgledata sveže karošce, Blaž, Filip, hvala obema za tole, jaz bom šel zdaj malo mred, kaj za boga, se bom stisnil v fetos položaj, pa bom dal malo mer, tako da hvala še enkrat obema. Hvala, tebi. Za konc dneva pa še malo avtomobilske logistike. Kaj štima? Izvoli. Hvala. Prosim. Ne moram ne drugače, kada se ne režim, ko je en idiot, kada avto vidno, ampak... A veš, kaj hočem reči? Gre pa na gostovanje v Zalog, zato ker ga bo za svojega za kakšen dan, dva pa pol prevzel Aleš Črnivc. Se bom pa jaz spolj z njim malo pobližje spoznal od recimo sredine vikenda naprej. Sem se pa sam notri usedil zato, da upismo, kdo pa tako nazaj sedi. Zato, da ga malo slišim. Oho,
Pa tudi nasplošno, tako kar hitro zgleda, ne de? V zadi pa prijetna nota, tako malo pritajeno basiranje, lej, bom dal za poslušati. Znači, jaz mislim, da je bilo dosti bolj šitiranja za danes. Povedal sem veliko, trpel pa še več, tako da se vidimo jutra, prav. Adio. Tle sem na Fužinah. Pa lej, kaj sem najdel? Mislim, da se te želim, a se vid? Evo jo, evo jo. Mislim, da so to nutrije. A veš, so nutrije, se ne vem. Sam jaz nisem imel, da to živi tukaj ob Ljubljanci. Lej, koliko jih je! To je vse, kar sem imel za pokazati. Zdaj grem pa rešil avto. Kaj je mrzke svina!